Ja, z malo sreče sem prišel do polfinala. V finalu sem si pa v bistvu zadal isti plan, kot v polfinalu, samo da sem ga tokrat malo boljš izvedel, tako da sem kar zadovoljen s finalno vožnjo. Se dalo ena, dve majhne napakci, ampak ostalo je pa kar lepo laufalo. Sem kar zelo zadovoljen, no, si ne bi, bi si želel več, sicer ja vseeno, ampak je zelo v redu.